Gledate gorenjska poročila na GIP TV. V kranjski tehnični trgovini so otvorili novi wow kotiček blagovnih znamk Gorenje in Hisense, ki je zasnovan z mislijo na celovito predstavitev in pestro ponudbo izdelkov obeh blagovnih znamk. Gorenjska se zelo tehnološko razvija, tako kot tudi Slovenija. Za kakšno novost gre v Kranju? V bistvu gre v Kranju za novost, ker z našim strateškim partnerjem smo naredili z Big Bangom. Kot vidite, je razstavljenih ogromno artiklov, od malih gospodinskih do velikih, do kotička, televizori, imate tudi laser TV, ki so malo večji televizori za filmofile, tako da nekako združujemo vse za dom na tak način. Smo se hoteli predstaviti Hisense in Gorenje. Na predstavitvi sta zbrane goste nagovorila direktorica Gorenje GSI Maruška Hasler in direktor prodaje Big Bang Slovenije Miha Drganec, na to pa je sledil ogled trgovine s prodajnim predstavnikom Hisense Gorenje Richardom Pelkom. Kam gre ta svet? Ja, gremo s svetom naprej, ne bomo zaostajali, in hočemo pač prikazati, kaj vse lahko Gorenje in Hisense ponuta dejansko, potrošniku, in da ko pridete v naše trgovine ali pa v trgovine naših partnerjev, dejansko res vse za dom najdete. Mislim, da je v njih stvari, ki jo ne bi našli. Kakšen strateški partner je Slovenija, kako vidite te povezave na tehničnem področju, ali znamo slediti trendom? Jaz mislim, da se zelo trudimo, pa da bomo vsako leto pokazali, da smo lahko vedno še boljši, in dejansko ne, da se trudimo slediti, ampak res močno, močno delamo na tem, in mislim, da s temle smo dokazali, da smo na odlični poti. V Big Bangu si obiskovalci lahko ogledajo najsodobnejše aparate bele tehnike, male gospodinske aparate ter klimatske naprave blagovnih znamk Gorenje in Hisense, prav poseben kotiček pa je namenjen predstavitvi tehnološko naprednih televizorjev Hisense.